Ob zadnjem znaku bo ura 15:30. Ura je bila 15:30. Radio Slovenija. Na sporedu je oddaja Dogodki in odmevi. V Albaniji vse manj oboroženih spopadov. Jug Italije preplavil val albanskih beguncev. Pred bližnjim srečanjem Clinton-Jelcin ni znamen, da bi Rusija popuščala pri širitvi NATO. Jordanski kralj obiskal družine sredi tedna umorjenih izraelskih šolark. Deželni svet Furlanije Julijske krajine bo odslej peticije sprejemal tudi v slovenskem jeziku. Konec januarja v Sloveniji 126.300 brezposelnih. V Holmenkolmu zmaga Funakija, Peterka po padcu 16. Precej jasno bo, z najvišjimi temperaturami od 10-19 stopinj. Lepo pozdravljeni. Oddajo vodim Marjan Vešligaj. Iz Albanije danes nismo dobili novic o večjih spopadih, celo nasprotno. Vse kaže, da se razmere umirjajo, saj je marsikje policija znova začela opravljati svoje naloge, na mejne prehode pa se vračajo uniformirani policisti. Poroča Vanja Vardjan. Na osrednjem trgu Skenderbeg od pol dneva poteka zborovanje v spomin na žrtve nereda v Albaniji. Udeležuje se ga več tisoč ljudi, ki vzklikajo gesla v podporo novi vladi in izražajo svojo zvestobo Albaniji. Prebivalci Tirane so že drugo noč preživeli mirno, uspešno pa se nadaljuje akcija vračanja orožja. Razmere se normalizirajo tudi na jugu. Po več kot dveh tednih so se v Vlori in drugih mestih pojavili policisti. Na nekaterih nadzornih točkah pregledujejo avtomobile skupaj z oboroženimi civilisti. Uniformiranci so se vrnili tudi na grško-albansko mejo. Najbolj nevarno je v osrednji Albaniji. Tujci, ki so se včeraj uspeli rešiti v Makedonijo, trdijo, da po cestah in vaseh plenijo skupine oboroženih kriminalcev. Na makedonski meji je včeraj prišlo do več incidentov, zato so tako makedonska vojska kot tudi mirovniki Združenih narodov okrepili enote. Turška vojska je včeraj makedonski podarila opremo za boljši nadzor meje z Albanijo. Danes se nadaljuje evakuacija tujih državljanov. Ameriški marinci so na vojaške ladje v Jadranu doslej prepeljali 750 tujcev. V drugem centru za evakuacijo pri stanišču Drač se Albanci, ki se želijo nasilno ukrcati na plovila, namenjena tujcem, spopadajo s policijo. Včeraj so ob tem 4 osebe izgubile življenje, danes je bilo 7 ranjenih. Na albanski televiziji so sinoči zanikali govorice, da je predsednik Beriša odstopil. Odstopil naj bi le, če bo njegova demokratska stranka na predčasnih volitvah izgubila, navaja sporočilo urada albanskega predsednika. Zunani ministri držav članic Evropske unije, ki so se sešli v nizozemskem Apeldoornu, so sklenili, da v Albanijo nemudoma odpotuje posebna delegacija, v kateri bodo predstavniki Evropske unije, Evropske varnostne konference Grčije in Italije. Delegacija naj bi v pogovorih z albanskimi oblastmi poskušala zagotoviti pogoje za začetek izvajanja programa pomoči Evropske unije Albaniji. Program predvideva tudi možnost, da Evropska unija pošle v Albanijo policijske in vojaške svetovalce, ki bi tamkajšnjim oblastem pomagali normalizirati situacijo. Predsedujoči sestanka nizozemski zunanji minister Mierlo je danes tudi priznal, da včerajšnje informacije, čež da je albanski predsednik Beriša odstopil, niso bile točne. Potrdil pa je, da je Beriša v današnjem pogovoru z nizozemskim veleposlanikom v Tirani zagotovil, da bo odstopil, če bo njegova stranka poražena na volitvah.
Čeprav v Albaniji ni več toliko oboroženih spopadov kot v minulih dneh, pa so razmere kljub temu še zelo napete. Drugače si namreč ni mogoče razlagati velikega števila beguncev, ki si kljub temu, da tvegajo življenje, na vse načine prizadevajo zapustiti državo. Največ se jih odloči za prečkanje Jadranskega morja. Na jugu Italije imajo tako zaradi številnih beguncev vse več težav, poroča Jure Pengal. Ponoči so na jugu Italije doživeli še en velik val beguncev. Prišlo je skoraj še 1200 Albancev. Od tega polovica na enem samem patruljnem čovnu albanske vojaške mornarice, ki je povrhu še nasedel po 36-urni plovbi čez Jadran. Mesto Brindisi, ki je najbližje albanski obali, gosti že 3000 beguncev, zato so se odločili, da jih ne bodo več sprejemali. Oblasti pomagajo tako, da komaj izkrcane Albance razvažajo v druga mesta ob obali. Kljub dva tedna ponavljajočim napovedim, da utegne spet priti do množičnega bega, se je država slabo pripravila. Zdaj nameščajo ljudi v opuščene vojašnice in šole, celo v cerkve. Pripeljali so nekaj barak in prikolic, ki so na jugu nekdaj rabili prebivalstvu po potresu. Predvsem je premalo sanitarnih vozlov. Težko je tudi zagotoviti toplo prehrano. Na pomoč so priskočile vse, cerkvene in civilne organizacije in premnogi prostovoljci. Danes je prišel v Brindisi tudi premier Prodi in končno obljubil, da bo država izdatneje pomagala lokalnim oblastem pri nameščanju in prehranjevanju beguncev. Sestava beguncev je tokrat precej drugačna kot leta 1991, kar polovica so ženske in otroci in druga polovica moški, nekako do 40 let starosti. Strah in brezup je v njih. Po trpljenju na begu zatrjujejo, da se v Albanijo ne bodo nikdar več vrnili. Dopoldne so zabeležili dosti manj novih prihodov. Morje se je medtem namreč razburkalo, pa tudi razmere v Albaniji se popravljajo. Med tradicionalnim nedeljskim blagoslovom je k ureditvi razmer v Albaniji pozval tudi papež Janez Pavel II. Dejal je, kako se mora vrniti vzajemno zaupanje med oblastmi in državljani in da mora Evropa prispevati k vzpostavitvi demokracije ter socialne pravičnosti v državi. Letala slovenskega letalskega prevoznika Adria Airways danes in jutri ne bodo letela v Tirano. O morebitnih nadaljnih poletih pa bo slovenski letalski prevoznik odločal sproti. Adriino letalo je zadnjič poletelo v Tirano v sredo. V četrtek pa so polet, podobno kot ostale letalske družbe zaradi varnosti in premajhnega zanimanja za potovanje v Albanijo, morali odpovedati. V okviru pospešenih priprav na bližnje srečanje ameriškega in ruskega predsednika se na večdnevnem obisku v Washingtonu mudi ruski zunani minister Primakov. Z ameriško državno sekretarko Madeleine Albright sta največ pozornosti namenila vprašanjem v zvezi s širitvijo Severoatlantske zveze. Iz New Yorka poroča Uroš Lipušček. O poteku najnovejših pogovorov ruskega zunanjega ministra Primakova v Washingtonu je zaenkrat le malo znanega. Včeraj po skoraj dveurnem pogovoru sta se namreč ruski zunanji minister in njegova gostiteljica, državna sekretarka Madeleine Albright, v širokem loku izognila srečanja z novinarji. Kot trdijo nekateri dobro obveščeni ameriški komentatorji, je Primakov prinesel na pogovore dokončno stališče Moskve oziroma predsednika Jelcina glede načrtovanja razširitve NATO. Rusija bo na razširitev članstva te vojaške zveze pristala samo pod pogojem, če bo NATO pristal na podpis obvezujočega sporazuma, ki ga bo mogoče tudi fizično preverjati, da na ozemlju novih držav članic ne bodo namestili niti atomskega orožja, niti tujih čet. V Washingtonu na takšno zahtevo ne pristajajo, ker bi Rusija v tem primeru dobila pravico do veta do vseh najpomembnejših sklepov NATO. Tukajšnji ruski diplomati zaenkrat še niso reagirali na najnovejšo ponudbo, da na ozemlju novih držav članic ne bi namestili večjega števila tujih čet. Nek neimenovani ameriški funkcionar pa je včeraj z agencijo Reuters izjavil, da sta Slovenija in Romunija poleg Češke, Madžarske in Poljske kandidatki za novi članici NATO v prvem krogu. Zaenkrat ni znano, ali Rusi povezujejo podpis obvezujočega sporazuma z NATO tudi z novim dogovorom o bistvenem zmanjšanju števila strateških jedrskih orožij. Podpis takšnega sporazuma bi bil posebej pri srcu Američanov, saj bi s tem še bolj zmanjšali nevarnost jedrske vojne. Vprašljivo pa je, ali je takšen sporazum sprejemljiv v tem trenutku tudi za Moskvo. Strateška jedrska orožja so namreč najmočnejši adut, s katerim poskuša Rusija zadržati status velike sile. Primakov se bo danes sestal tudi z ameriškim sekretarjem za obrambo Cohenom, jutri pa ga bo v Beli hiši sprejel predsednik Clinton, ki ga bodo danes popodne spustili iz bolnišnice. Jordanski kralj Husein je danes prispel na krajši obisk v Izrael, kjer sta ga med drugimi sprejela Benjamin Netanjahu in zunanji minister David Levi.
Kralj Husein in premijer Netanjahu sta obiskala družine 7 ubitih šolark, žrtev nesmiselnega napada nekega neuravnovešenega jordanskega vojaka. Poznavalci bližnjevzhodnega dogajanja poudarjajo, da je Husein obiskal Izrael v zelo napetem času, saj je ozračje v Izraelu po umoru šolark izredno protiarabsko. V palestinskih vrstah pa vlada nezadovoljstvo zaradi gradnje židovskega naselja v vzhodnem Jeruzalemu. Belgijski sindikati so danes organizirali demonstracije proti odločitvi francoskega avtomobilskega proizvajalca Renault, da v belgijskem mestu Vilvorde zapre svojo podružnico, kjer je zaposlenih 3100 delavcev. Demonstraciji naj bi se udeležili tudi delavci francoskega Renaulta in številni levo usmerjeni francoski in belgijski politiki. Skupaj pričakujejo v Bruslju več kot 100 000 glavo množico. Zaerski uporniki so po trditvah svetovnih agencij včeraj zasedli mesto Kisangani na vzhodu države in v beg pognali več 1000 beguncev iz vrst plemena Hutu. Po trditvah predstavnika Visokega komisarijata Združenih narodov za begunce so razmere v begunskih zatočiščih vse hujše. Zaradi podhranjenosti in bolezni je v begunskem taborišču Tingi Tingi samo včeraj umrlo 13 ljudi. Posebni odposlanec Združenih narodov Mohamed Sahnoun je včeraj dopotoval na vzhod Zaira in naj bi se po nekaterih trditvah že dogovoril za premirje, ki naj bi ga razglasili danes. V poslopju japonskega veleposlaništva v Limi so se ponoči nadaljevala pogajanja med ugrabitelji, pripadniki gibanja Tupakamaru, ki že skoraj 3 mesece zadržujejo 72 talcev, in predstavniki perujskih oblasti. Kot kaže, na pogajanjih niso dosegli bistvenega napredka. Predstavniki upornikov pa so vladno vojsko obtožili, da je v notranjosti države na območju amazonskega pragozda začela ofenzivo proti levičarskim gverilcem. Vladna stran to zanika. Novice o spopadih pa so potrdile nekatere lokalne radijske postaje v notranjosti Peruja. Poslušate Radio Slovenija. Informativni program. Mednarodni posrednik za pravno nasledstvo nekdanje Jugoslavije Sir Arthur Watts se bo danes in jutri mudil v Skopju, kjer se bo z makedonskim vodstvom pogovarjal o nadaljevanju pogajanj o nasledstvu nekdanje skupne države. V uradu visokega predstavnika niso hoteli podrobneje povedati, kakšen je namen in vsebina obiska v Skopju. Arthur Watts bo po jutrišnjem dopotoval v Ljubljano, kjer se bo srečal z vodjo slovenskih pogajalcev dr. Miranom Mejakom. Obiskal bo tudi druge prestolnice držav naslednic nekdanje Jugoslavije, vendar datuma obiska še niso določili. Deželni svet v Trstu bo odslej, kot poroča današnji Primorski dnevnik, sprejemal tudi ljudske peticije v slovenščini. Tako je na osnovi mnenja strokovnjaka za ustavno pravo profesorja Serdža Bartoleja sklenilo predsedstvo deželne skupščine. Bartole je ugotovil, da predstavlja ljudska peticija izvajanje ljudske pravice svobodnega izražanja in da državljani, ki peticijo predlagajo, niso javni funkcionarji, ki morajo v skladu z zakonom obvezno uporabljati le italijanski jezik. Peticijo bo prevedel deželni tiskovni urad, nadaljni postopek pa bo potekal v italijanščini. Zadevo je pred časom izzval profesor Samo Pahor, ki mu je predsedstvo deželnega sveta zavrnilo neko peticijo napisano v slovenščini. Nedelo objavlja danes rezultate stikove ankete o trenutno najbolj aktualnem vprašanju v Sloveniji, in sicer referendumih o gozdovih. Telefonska anketa je zajela 395 slučajno izbranih naročnikov. Dobra polovica, nekaj več kot 55% anketirancev, je odgovorilo, da je referendum prava pot za rešitev problema vračanja gozdov. Dobra četrtina vprašanih meni nasprotno, neodločenih pa je 19% anketirancev. Anketa je zajela 2 predloga, in sicer Černačevega, ki ga podpira LDS, ter predlog, ki ga je oblikovala Združena lista, podpirata pa ga tudi Slovenska nacionalna stranka in Zelena alternativa. Za Černačev predlog bi glasovalo 37% vprašanih, nekaj več kot 44% pa bi jih bilo proti. Glasovi za in proti pa se bolj ali manj obrnejo pri podpori proti drugemu predlogu. Podporo mu je izrazilo 45% vprašanih, 36% pa jih je bilo nasprotnega mnenja. Eno od vprašanj je bilo tudi, ali referendumi sploh bodo. Da bodo, jih meni skoraj 44%. Dobrih 40% je nasprotnega mnenja. Prepričanih, da referendumov ne bo, pa je skoraj 16% anketirancev.
Omeniti je tudi treba, da je bila anketa opravljena 13. marca. V četrtek, ko še ni bilo znano petkovo dogovarjanje med liberalno demokracijo, Združeno listo in nacionalno stranko, da je vlaganje različnih pobud za referendume nekoristno. Na Republiškem zavodu za zaposlovanje je bilo konec januarja letos prijavljenih nekaj več kot 126.300 nezaposlenih oseb. V primerjavi z enakim obdobjem lani se je število nezaposlenih povečalo za 0,5%, v primerjavi z decembrom lani pa za 1,5%. Na zavodu je bilo v letošnjem januarju na novo prijavljenih skoraj 7.740 ljudi ali za 13,5% več glede na mesec poprej. Med na novo prijavljenimi se je na 48% povečal delež oseb, ki jim je prenehalo delovno razmerje za določen čas. Iz evidence Zavoda za zaposlovanje so januarja črtali 1409 ljudi. Prebivalci krajevne skupnosti Zgornja Ložnica v občini Slovenska Bistrica se na današnjem referendumu odločajo o uvedbi krajevnega samoprispevka. Tega naj bi uvedli do marca, do konca marca leta 2002. Če bo današnji referendum uspel, bodo v petih letih zbrali 46 milijonov tolarjev. Največ denarja bodo namenili za prizidek podružnični osnovni šoli Zgornja Ložnica in za asfaltiranje krajevnih cest ter za druge referendumske naloge, ki jih bodo podprli tudi občina Slovenska Bistrica in posamezna državna ministrstva. V dopoldanskih urah je na glasovalna mesta prišlo že več kot 55% vseh volivcev, ki so s tem izrazili svojo voljo o referendumskem odločanju. Sinoči je bila v kafe teatru praizvedba komedije z naslovom Jožef in Marija ali popoldanska šola za žene. Avtor in režiser predstave je Vinko Medrendorfer, poroča Metod Pevec. Da so ljudje željni večernih kavarniških družabnosti in gledališkega razvedrila, priča podatek, da so predstave kafe teatra razprodane več mesecev naprej. Ni čudno, prizoritve v kafe teatru so kar precej drugačne, kot smo jih vajeni v gledališču, kjer je ločnica med odrom in publiko potegnjena jasno in neprehodno. Kabarejski koncept pa narekuje bistveno večjo komunikativnost, česar se drži tudi komedija Jožef in Marija. Najprej z obsegom. Ena enodejanka ali burka o vsakdanjih slovenskih rečeh, kot je zapisal avtor, sta pravzaprav le dva večja prizora. Zaplet, v katerem sodelujejo le štiri osebe, je kajpak minimalen in temelji na preprosti zmoti. Vsakdanja slovenska reč je v primeru te komedije prostodušna neumnost oziroma neizobraženost nove jare gospode. To revno stanje duha pa je seveda idealna topla greda za humor. Gospa Marija v modnem stanovanju s pogledom na bazen najprej odklepeta prvo rundo s podobnim sosedom, potem pa v topem brezdelju pričakuje novega učitelja francoščine, le da namesto njega pomotoma pride vodovodar, ki je bil pravzaprav namenjen k sosedu. Nesporazumi, v katere se zlahka zapleteta neumna ženska in preprosti obiskovalec Jožef in Marija, bi se navsezadnje skoraj razpletli na kavču, vendar se v kočljivem trenutku vrne Marijin mož. Lahkotni prizorčki te vrste so hkrati povezani in ločeni songi, ki jih uživo pojejo igralci, glasbo zanje pa je napisal Mojmir Sepe. Med igralci je poleg Jerce Mrzel, Zlatka Šugmana, Iva Godniča in Jožeta Pipana največ komedijanske spretnosti pokazal Bojan Emeršič. Kostume je tudi tokrat oblikoval Alan Hranitelj, razkošno stanovanje na malem odrčku pa je delo scenografa Andreja Stražišarja. Danes se je v londonski dvorani Olimpija v Kensingtonu, v dvorani, ki je prvič sprejela obiskovalce pred 111 leti, s predstavo pariškega cirkusa Hipodrom, začel že 27. londonski knjižni sejem. V zadnjih letih je postal osrednja pomladanska, založniška, knjigotrška in knjižničarska prireditev. Velika večina od nekako 1200 razstavljavcev je britanska, med ostalimi, ki so tu iz 33 držav, pa so Francozi, Nemci, Rusi, Slovaki, Japonci, Kitajci, Američani, Avstralci, Irci. Slovencev je na sejmu sicer veliko, vendar jih letos med razstavljavci ni. Novica, s katero so
danes dopoldne odprli knjižni sejem je, da je knjigarna na internetu imenovana The Internet Bookshop, najhitreje rastoča knjigarna na svetu in sicer se mesečno veča kar za 30%. Na otvoritveni dan se je sejem, ki je sicer bolj kot ljubiteljem knjig namenjen poslovnežem, odprl najmlajšim Londončanom in sicer v ogromni delavnici imenovani Follow the Mouse za miško. To je delavnica, v kateri se otroci ob igranju spoznavajo z multimedijskimi potmi do znanja. Tudi sicer je spremljevalni program Londona 97 v veliki meri namenjen elektronskemu založništvu in s tem povezanimi avtorskimi pravicami. Iz Olimpije, ki bo do torka v znamenju knjig vseh vrst, Ingrid Kovač-Bruz. V 89. letu starosti je sinoči v eni od pariških bolnišnic zaradi raka umrl Viktor Vašarej, mojster op arta in oče kinetične umetnosti. Rodil se je v madžarskem Peču, od leta 1931 pa je živel in ustvarjal v francoski prestolnici. V Budimpešti je najprej študiral medicino, nato pa je zaradi pomankanja denarja presedlal na študij umetnosti, v novi domovini pa se je najprej posvečal reklami. Od leta 1936 je začel razvijati svojo grafično umetnost. V leto 1952 se je dokončno opredelil za abstrakcijo, kromatsko skalo pa zreduciral na nekaj barv. Uporabljal je predvsem geometrijske oblike in linije, kot so krogi, kvadrati in elipse. Joj, dragi. Dragi, ne bodi hud. Sej nisem. Veš, kupila sem... Wow, Taurus? Ja, Taurus. Modni dodatki, ki imajo ime. Taurus, v butiku Ferberber na Trubarjevi v Ljubljani, ter v butikih in trgovinah po Sloveniji. Taurus. In Boris Ličov. Po zadnji tekmi svetovnega pokala v smučarskih skokih na Holmenkolnu je pred poletji v Planici še zmerom najbližje skupni zmagi Primož Peterka. Za skupno zmago oziroma napredovanje v finale Lige državnih prvakov bodo celjski rokometaši na današnji tekmi proti Barceloni potrebovali najmanj zmago. Ne le o zmagah, temveč tudi o porazih bomo spregovorili v pregledu pestre športne nedelje. Najprej gremo seveda v Holmenkolen, kjer so s tekmovanji na dnevih nordijskega smučanja končali skakavci in kombinatorci. Na Holmenkolnu pred 80.000 gledalci velika smola Primoža Peterke. Kazalo je, da bo končal dvoboj za kristalni globus z Dieterjem Tomo že tukaj. Drugi po prvi seriji 115 metrov in pol, v finalu pa 121 metrov in pol, izvrsten skok, potem pa po doskoku padec. In Primož Peterka je z drugega zdrsnil na 16. mesto. Našemu šampionu je danes sreča obrnila hrbet. Zmagovalca svetovnega pokala bosta odločili zadnji dve tekmi ob koncu tedna v naši Planici. Svojo šesto, letos pa četrto zmago za svetovni pokal je dosegel Kazuyoshi Funaki s fantastičnim finalnim skokom 125 metrov in pol. Funaki je bil po prvi seriji šele deveti. Na drugem mestu Saito, vodeči po prvi seriji, 116 in 118 in pol. Tretji Reuteler, četrti Toma, po prvi seriji osmi. Peti Wittkelsel, šesti Akonen, sedmi Brendan, osmi Mateja, deveti Lee in deseti Brendsen. Kot že rečeno, 16. Primož Peterka, v finalu smo imeli tudi Robija Megliča, ki je osvojil 26. mesto, medtem ko je bil Gostiša za finale prekratek. Dieter Toma je vodstvo Primoža Peterke v skupnem seštevku svetovnega pokala danes znižal za 35 točk, to da Primož ima še vedno velikih 122 točk prednosti, kot že rečeno pa posta o dobitniku kristalnega globusa odločili tekmi v poletih v naši dolini pod Poncami. S Holmenkolna za dogodke in odmeve, Rajko Dolinšek. Med kombinatorci je zmagal Norvežan Vik, slovenski kombinatorec Roman Perko po skokih v teku ni nastopal. Ob zaključku sezone so se biatlonci v Novosibirsku še enkrat pomerili v sprintih, ki pa niso več šteli za točke svetovnega pokala. V ženski konkurenci zmaga za Rusinjo Volkovo pred Belorusinjo Paramigino in Švedinjo Valin Forsberg. Grašičeva je kljub štirim zgrešenim strelom zaostala za zmagovalko le minuto in se uvrstila na 10. mesto. Moški tek na 10 km je dobil Avstrijec Perner pred Italijanom Korarom in Rusom Drakom.
Tkačevom. Med deseterici ni bilo nobenega slovenskega biatlonca. Rudno polje na Poklubki pa je bilo prizorišče zadnjih obračunov biatloncev in biatlonk v evropskem pokalu. Tudi zadnji dan finala evropskega pokala v biatlonu na Poklubki je minil v znamenju nemških tekmovalcev, saj so v štafetah zmagali kar trikrat, le pri mladincih so bili najhitrejši Italijani. Nastopili sta tudi dve slovenski štafeti pri članih in mladincih, pri tem pa je zanimivo, da je bila mladinska štafeta boljša od članske za dobre pol minute. Mladinci Petraš, Čuk, Kodela in Grašič so bili v svoji kategoriji četrti, člani Grajf, Larisi, Rončič in Lekan pa peti. Pri članih so Nemci zmagali skoraj 4 minute pred Italijo, tretja je bila Avstrija, pri članicah pa so Nemke prehitele Rusijo tudi za 4 minute, Italija pa je zaostala kar 10 minut. Ob koncu velja pohvaliti organizatorje, ki so v težkih pogojih, toplem vremenu, izvrstno izpeljali ta finale. S Pokljuke Franek Trefalt. V Vejlu bosta danes na sporedu še zadnji disciplini v svetovnem pokalu alpskih smučarjev in smučark. Ženski slalom ne bo odločal ničemer več, dal bo le letošnjo zadnjo zmagovalko. Skupno in v slalomu je že pred prihodom v Kolorado zmagala Švedinja Pernila Wiberg. Moški slalom pa bo odločal o malem in velikem globusu. Za malega sta v igri Avstrijec Sikora in Štangasirger, za velikega pa ob Alfonu, ki v slalomu ne tekmuje, še Norvežan Omot. Od naših bodo sezono na finalu zaključili Bokalova in številna moška vrsta Miklavc, Košir, Mlekuš in svetovni mladinski prvak Drakšič. Sedaj pa k športnemu dogodku današnjega večera. Polfinalne tekmi Lige evropskih rokometnih prvakov med Celjem, Pivovarno Laško in Barcelono. Kakšno je vzdušje dobri dve uri pred tekmo desetletja za Celjane v dvorani Golovec? V Celju danes športni praznik, ne le uro in pol, kolikor bo trajala tekma med Pivovarno Laško in Barcelono, temveč celo popoldne, kajti polfinalna tekma Evropske lige se bo začela čez dobri dve uri, dvorana Golovec pa je že polna do zadnjega kotička in z nestrpnostjo pričakuje pomembno tekmo. Že več kot tri ure pred tekmo so se pred dvorano že začeli nabirati navijači in ko so slabe tri ure pred začetkom boja na parketu odprli dvorano, se je v hipu napolnila. Upajmo, da bo veselo vzdušje, ne le vse popoldne, ampak tudi zvečer po tekmi. Več kot 3000 ljudi čaka na spektakel, kajti vsi si želimo, da bi po prekrasnih predstavah v tej sezoni zdaj pokleknil še evropski prvak Barcelona. Čakamo na boj slovenskega prvaka španskim, v katerem je cel kup španskih reprezentantov, pa še ruski in švedski. Pivovarna Laško je v dvorani Golovec nepremagana že dobri dve sezoni. Uvrstitev med najboljše štiri v Evropi že pomeni največji uspeh celjskega rokometa. Za uvrstitev v finale pa bo potrebno biti boljši od Barcelone v seštevku dveh polfinalnih tekem, današnje in povratne čez teden dni v katalonski prestolnici. Celjani so vsi zdravi, tudi poškodba Puca je zaceljena in seveda so nabrušeni za boj z evropskim prvakom. Tekma se bo začela ob 18. uri, prenašali jo bomo tudi na Valu 202. Iz Celja, Franci Pavšer mlajši. Avstrijec Harald Wallner je zmagal na paralelnem slalomu finala svetovnega pokala deskarjev na snegu pod okriljem Mednarodne smučarske zveze. V Avorjazu je bil Dejan Košir 14. Skupno je to zadostovalo za 11. mesto. Svetovni pokal sta osvojila Italijan Frej Mandec in Francozinja Rubi. Končano pa je tudi že svetovno mladinsko prvenstvo v Ruki. Današnjega dvoboja se je udeležilo preko 100 fantov in deklet. Finale pri starejših mladincih pa se je nekoliko zavleklo. Nobenemu od naših deskarjev se ni uspelo uvrstiti med 16 najboljših. Boštjan Hedžet je bil 33, Gregor Tašner 37, Klemen Razinger 40, Gašper Pintar, ki je bil še najbližji uvrstitvi v finale, pa je tik pred ciljem druge vožnje naredil napako in bil diskvalificiran. S tekmo pa so že končale starejše mladinke. Zmagala je švicarka Manuela Pesko. Nastopili sta tudi dve slovenski tekmovalki. Neža Valentinčič je osvojila 31. mesto, Petra Škrabar pa je bila 33. V kombinaciji je Marko Grilc osvojil 14. mesto. Slovenskimi nastopi smo na Finskem lahko zadovoljni. Z uvrstitvijo Ane Vran na 7. mesto v dvoboju pri mlajših mladinkah so bila dosežena pričakovanja pred odhodom. Dejstvo je, da imamo pri mlajših mladincih daleč najmlajše tekmovalce na čelu z obetavnim Markom Grilcom. Ana Vran in Damjana Kacafura sta imeni, ki si jih velja zapomniti. Povsem jasno pa je, da je v prihodnji sezoni potrebnih nekaj sprememb, kajti le z trdim delom, veliko treninga in številnimi tekmami se bo mogoče uvrstiti ob bok najboljših. Vse to pa je seveda že povezano s finančnimi sredstvi, katerih pa vedno primankuje. Iz Ruke na Finskem, Istok Jakopin.
Po dveh letih so na pokalu Loka v skupnem seštevku znova slavili mladi avstrijski smučari, ki so bili boljši predvsem v sobotnem veleslalomu, danes pa so dosegli eno zmago, ena je ostala doma, presenetljivo pa dve odhajata na Hrvaško in to obe v konkurenci deklet. Janica Kostelič je v starejši kategoriji še enkrat dokazala svojo veliko premoč, veselje v maloštevilnem taboru južnih sosedov pa je dopolnila Nika Flajs. Edino slovensko zmago je dosegel Celjan Jan Ratej med starejšimi dečki. Za Avstrijo pa je zmago slavil nedavni zmagovalec Monte Bondoneja Manfred Herting. Na stopničkah tokrat še štirje domači predstavniki, kar je skromneje kot včeraj. Mazetova znova druga med starejšimi deklicami ter Rabičeva tretja med mlajšimi. Na drugem in tretjem mestu med mlajšimi dečki pa Završek in Grašič. Kot rečeno, v skupnem seštevku zmaga za Avstrijo, 10 točk pred prvo slovensko vrsto, tretja pa je bila naša druga ekipa. Mladi alpski smučari se sedaj selijo v Abetone v Italiji, kjer bo naslednji teden tekmovanje za pokalo Stržek. Soriške planine, Dare Rupar. Zmagovalka ženskega dela teniškega turnirja v Indian Wellsu je američanka Lindsay Davenport. V dveh nizih 6-2 in 6-1 je premagala Romunko Ireno Spirleo. V finalu moškega turnirja se bosta pomerila branilec naslova američan Chang in Čeh Uli Hrah. S kronometrom se bo končala tradicionalna večetapna dirka poklicnih kolesarjev od Pariza do Nice. V dopoldanski 70 km dolgi krožni poletapi okoli Nice je bil najhitrejši v ciljnem šprintu Belgijec Stils. Skupno vodstvo pred odločilnim kronometrom je zadržal dvakratni zmagovalec te preizkušnje Francoz Jalabert. Sedaj pa na Bled na šahovski festival.